V ponedeljek smo se na Rovtah nad Logatcem še zadnjič poslovili od našega sodelavca, sicer pa upokojenega duhovnika in misionarja Janka Slabeta. Na naši televiziji je ustvarjal oddaje Duhovna misel in pripravljal tudi nekatere druge prispevke za naše informativne oddaje. Janko Slabe se je rodil leta 1944 na Rovtah, kjer je v krogu svoje družine preživljal težka povojna leta, ko mu je takratna povojna oblast v še danes nepojasnjenih okoliščinah umorila očeta. Potem, ko je postal duhovnik, je najprej eno leto kot kaplan deloval v Zagorju, naslednjih 25 let pa preživel kot misionar na otoku Madagaskar. Zaradi bolezni se je moral vrniti v domovino, njegovo srce in misli pa so ostale med Malgaši. O svojem življenju med njimi je napisal 3 knjige. Zadnja leta svojega življenja je preživel v Zagorju, na Izlakah in le slab mesec v katoliškem domu na Vranskem, odkoder je bil zaradi bolezni srca odpeljan v celjsko bolnišnico, kjer je v soboto umrl. Njegovega pogreba v rodnih Rovtah so se udeležili številni duhovniki, prijatelji in nekateri verniki iz Podkuma, Konšice, Zagorja in Izlak. Mašo je daroval slovenski metropolit in ljubljanski nadškof Alojz Uran, sicer Jankov sošolec, somašoval pa njegov prijatelj Kancijan Čižman, podkumški župnik. Za našim iskrenim prijateljem in sodelavcem bo ostala velika praznina. Ja, skozi se mi je zdel, ne, z Jankom se poznava že od majhnih let, ko je bil, verjetno so se spoznala najprej v Litiji in potem smo skozi nekje bili na vezi vse dni in se mi je zdelo, da v njihovem delu je bilo toliko dobro narejenega, toliko stvari čudovitih, da bi bilo treba pokazati današnjemu svetu, naši mladini, vsem, pa tudi nam vsem, a ne tukaj Rovtarjem, ki smo ga že eni kar malo pozabili, na stranski tir dali in je prav, da mu damo en spomin. Je pa prišel zelo čudovit čas, tu prav 10 let, ravno včeraj je bilo 10 let, ko je umrl, ne, jutri bo 10 let, ko smo ga tukaj pokopali in je prav, da mu res damo en pravi spomin, ker on je tudi en del duše Rovt, ne, začetnik, pobudnik, dosti veliko dobrega, ne. Meni je bil velik zgled. Imam še to čas, da sem bil mogoče par mesecev pred njegovo smrtjo pri njim, ko je bil še na Izlakah, ne, v Mežnariji in takrat mi je tudi podaril knjigo tale Spremljevalci mojega življenja in smo se kar dobri 2 uri pogovarjali o vseh mogočih stvareh. Bil je velikokrat z nami na romanju z našo župnijo, če smo šli na Štajerski konec kot duhovni vodja in resno. Že takrat, ko je imel novo mašo, rečemo, takrat sem bil nekje pobudnik, tukaj smo fanti razdeljeni grab pa Rovte, dol v grab, da smo posebej ne postavljali najbolj za graba pa tam pred njegovim domočiju, kori vasi, Rovtarji so pa tukaj, ne. Pa čeprav smo takrat imeli veliko nasprotnikov teh najev, ne, ampak smo jih postavili čez 30, tako da smo dosti. In prav je, da dosti ljudje tudi zvejo, da smo bolj že takrat tudi korajžni, ne. No in vsi tisti, ki bodo prišli, si bodo lahko gledali tudi to čudovito razstavo, pa tudi zbornik. Ja, zdaj za tale razstavo, ne, smo tole gradivo res kar dosti dolgo zbirali. Začeli se nekje novembra meseca, je prišla tista ta prava ideja, ko so tudi domači, smo se pogovorili, da se lahko nekaj takega zgodi. In potem smo pa šli lepo v akcijo in smo vsakega, katerega smo vedeli, najprej sorodnike, pa tudi druge obvestili, če imajo kaj gradivo in potem smo tu počasi zbirali in se nabrali veliko stvari, tako da vsega še tudi pokazati ne moremo, ne. Hvala Bogu, da je veliko, mogoče pa še kdaj kaj za nam
poslali. Ždel se nam je pa tudi dobro, nekaj smo videli pred 2 leti, ko smo izdali zbornik o mojemu stricu, monsinjorju Janezu Hladniku, kaj je pa tudi tlele na razstavi se vidi zelo ena pomembna naveza, kaj je bil monsinjor Janez Hladnik 58. leta na obisku v Sloveniji, je bil Janko Fantič, star 12 let, je bil pri gospodu Ivanu Mrlaku in so na sliki Janko, pa monsinjor Janez Hladnik, Mrlak, pol je pa še njegova mama, moja teta, pa še ena kuharica Janeščeva, tudi sorodnica stara, ne, tako da, in že tam je bila naveza, ne, in res smo tam material pridobivali in zdaj se je pa tu skupaj nabrali, smo pa zložili in danes je tudi tu, kar je za videti, ne. No, Janko je svojo življenjsko zgodbo, kar lahko rečemo, kruto zgodbo, kako je ostal brez očeta, 8 otrok je bilo takrat v družini, takoj po vojni, kako je ostal brez očeta, opisal v svoji knjigi Spremljevalci mojega življenja. In ta vas, ta kraj res slovi po tem, da je veliko očetov umrlo, bilo pobitih že v času 2. svetovne vojne. Ja, res, to je ena temna plat rovtarske zgodovine, katero občutimo še danes. Še danes smo nekje zapostavljeni, čeprav zdaj imamo dobrega župana, nam nekje tu malo dviguje gor, ampak še zmeraj se čuti, ne, da smo pač le tukaj bili, pač ne tisti domobranci, ampak ljudje, ki smo pošteno mislili pravi kristjani in nekako veliko rovtarjev je šlo takrat, ne vedoč, da se ne bojo nikoli vrnili v Logatec javiti, ne, in tisti, ki niso šli takrat na Vetrinje, ne, na Koroško, so se pač odšli javiti, ne, se tudi med njimi je bil tudi moj ata pokojni, ne, njega so pol zaprli v Šentvit, pa se je pol po spletnih okoliščinah čudežnih vrnil. Eni se pa niso vrnili in sploh ne vemo točno, kje naj bi bili pokopani in to je res temna plata, ne, in zato te naše zgodovine in zgodilo se je že po 2. svetovni vojni. Ja, in to že, ko naj bi bilo svoboda, ne, nastopila, to je najbolj žalostno to, ne. In v glavnem te ljudi, ki so se šli javiti Logatec, ne, te ljudje niso res naredili prav nič hudega, niso bili niti nekjer vključeni in nič, ampak oni so šli misleč kot dobri, pošteni ljudje, javiti se, da bojo pač mogoče kakšno kazen dobili ali kaj, pa da bojo normalno živeli naprej. In najhujše je bilo pa še tu, ker so veliko domačih pol žena pa otrok zavajali, da še živijo, da so še živi nekje in to in on, ampak v resnici so to v prvem tednu v glavnem vse pospravili, ne. In Janko je, to se pa sam tudi spomnim, tiste 2 leti, ko smo sodelovali skupaj na televiziji ETV, celo življenje iskal sledi o svojem očetu. Ja, tega tudi mi dva so bilo večkrat pogovorov, ne. Pač prav ni se mi šlo, takrat, ko so začeli dajati odškodnine ali bilo kaj, ampak prav jaz bi bili vedel, kje je moj ata, ne. To bi pa res rad vedel prej, kad bi umrl, ne. To, kot tudi drugi svojci, ne, rovtarji bi radi vedeli, ne. Zato se pa, rečemo, rovta gre zmeraj, kaj na Teharjih, ne, slovesnost gre na Teharje, zdaj pa šli v Rohje z avtobusom množično, kar grejo. In mogoče so tam, mogoče so čisto drugje, ne. Tudi so bile domnevne najdbe tlele dol na parih na Cesarskem vrhu, ne, grobišča Strmca, ampak ne vem, pa bili so sigurni viri, kateri ljudje naj bi bili not, ampak ko so jih odkopali po lani, so to sodno medicinsko raziskali, z DNK so bili čisto drugi. To se pravi, da tudi tisti vir, ki naj bi vedel, so jim ga med potjo zamešali, so jih nekako čisto prevarali, da je res tu nemogoče raziskati, ne. Tudi z Logatca Mihevca, brata Jan pa Andrejka tu delata, prav to je nekaj groznega, ne, da ne more raziskati. Ja, se mi zdi, da ni dolgo nazaj, čeprav je že 10, 11, 12 let, ko smo kdaj v Sedmici spodaj pod ETV-jem spili kakšno kavico, vi, Janko, jaz, kakšno rekli, se smejali, vedno bili Prešerne volje. Janko je bil tak, kaj? Ja, ob Jankotu se je enostavno moral biti dobre volje, zato ker je znal zbezati, tudi če si bil kaj slabe volje ali pa kakšne težave. Ne vem, jaz
ko sva postala prijatelja, sem enostavno zelo rad bil v njegovi družbi in tudi zdaj moram reči, da se res velikokrat spomnim na njega. In na tiste lepe čase, ko smo bili skupaj tudi v Sedmici in debatirali o marsičem. Janko je znal govoriti o marsičem, ampak se mi zdi, da se mu je pa misel vedno in tudi beseda vračala na Madagaskar, kjer se mi zdi, da je pustil svoje srce. Ja, Janko in Madagaskar, to brez tega eno ni brez drugega in dejansko tudi midva, ko sva bila res, sva se neko obdobje zelo veliko družila, dejansko res ni bilo enega pogovora, da Janko ne bi omenil svojih malgašev, razmer, kakšne so bile tam. Mene osebno je zanimala seveda tudi pastorala, kako tam sploh oznanjati Jezusa v popolnoma drugačnih razmerah in okoliščinah in o marsičem, tako da sem res užival v njegovi družbi in včasih požiral tisto, kar je on govoril v svojih spominih na Madagaskar. Jaz sem prepričan, da ga tisti, ki smo ga poznali, ne bomo nikoli pozabili. Sigurno, da ne. To, ko imaš enkrat takega prijatelja, potem enostavno postane del tebe, tudi če ga ni med nami fizično, vendar kot kristjani, saj jaz se zavedam, da je nekje druge in da tudi iz neke druge perspektive gleda na nas in nam daje poguma tudi, ko se spomnimo na njega. In s tem namenom smo se tudi danes skupaj zbrali, da bomo obudili spomin, ki bo še bolj svež. Se vam zdi, da je tam zgoraj v nebesih našel svojega očeta? Ga je iskal celo življenje? Celo življenje, ja, popolnoma sem prepričan o tem. Čeprav, ko je umiral, ko sem ga obiskal nekaj dni pred smrtjo in ni mogel več govoriti in sem ga vprašal, kako je, zelo težko, in je rekel, ja, samo pokimal je, niti govoriti ni mogel več. Tako da te zadnji trenutki so bili tudi za njega zelo težki, ampak tako je to, pot v odrešenje nujno vodi skozi trpljenje in prepričan pa sem, da je zdaj tam, kjer si je vedno želel biti in da je tudi on presenečen, ker se mi zdi, da ljudje kljub vsemu ne moremo si predstavljati. Vse sorodnike pokojnega misionarja Janka Slabeta, vse brate in sestre tukaj iz župnije Rovte in tiste, ki ste prišli iz drugih krajev, danes sem srčno in iskreno pozdravljam. Gospodu župniku in vam se zahvaljujem za voščilo, za molitve in za dobre želje ob 32-letnici mojega škofovskega posvečenja. Pisatelj pisma Hebrejcem pravi: spominjajte se svojih voditeljev, ki so vam osnanili Božjo besedo. Še in še motrite, kako so izstopili iz življenja, in posnemajte njihovo vero. Jezus Kristus je isti včeraj in danes in na veke. Te svetopisemske besede lahko v vsej polnosti obrnemo na gospoda Janka Slabeta, vašega rojaka in misionarja,
10. obletnici njegove smrti. Duhovnik mora biti najprej dober človek, iskren, ustrajen, ljubezniv, krotak, pravičen, sposoben treznega odločanja v presojanju ljudi in dogodkov. Duhovnik mora biti človek močne volje, pošten, zvest dani besedi, pripravljen druge poslušati, imeti odprto srce, odprte roke in odprte oči za ljudi svojega časa. Duhovnik mora biti veder, potrpežljiv, samostojen, plemenit, dosleden. Skratka, kakor odprt vrč, da se vanj natoči človeška in božja žlahtnina. Marsikatero od teh odlik je imel in si jih je pridobil gospod Slabet. Lazarist Rok Gajšek, vi ste prav dobro poznali Janka Slabeta. Mislim, da ste ga spoznali na Madagaskarju. Ja, Janko to sem zelo dobro poznal. Poznal sem ga vseh že tukaj v Bogoslovju, ker sem bil skoraj istočasno na fakulteti. Potem pa gotovo pa najbolj takrat, ko je prišel na Madagaskar. Že takoj v začetku, ko smo prišli, ko je on prišel dol, sredi septembra 1972, sem jaz že bil pred njim dol 2 leti in smo ga, vem se dobro spominjam, smo njega, pol pa še kolega je bil Ivan Selak, ki je prišel z njim, smo jih potem sprejeli v Angedžanu. Zelo dobro se spominjam, tako da od začetka. Ja. Kakšen je bil Janko po vaših očeh? Kaj je zapustil? Ja, Janko je bil gotovo izredno tako, zelo se je zanimal za vse stvari, ne? Zelo ga je vse zanimalo življenje, tudi tehnika, še pa te stvari, posebej pa tele preprosto življenje, kontakte z ljudmi in je to zelo znal spostaviti tele odnose, kontakte s temi preprostimi ljudmi tam in se družil sreč tako na navadnem srečanju, tako vsakdanjem, potem pa tudi tiste, ko sem mu nekaj omenjal, tele razne dogodke v vasi, potem tam pa je posebej še zelo bil s temi skupaj in se o tem debatiral, pogovarjal, zanimal se tisto življenje, navade, običaje in tako je tudi on sam zelo dobro poznal te ljudi tam in zato se je tudi s takšnim veseljem tam delal in posebej se spominjam, ko smo tam skupaj prihajali, to je bil center v Angedžanu in ko je on prišel s tistim motorjem tja, zmeraj se mu je modilo nazaj v Matango. To je bil tako, rad je bil tam. To pomeni, da se je dobro počutil tam, čeprav je bilo življenje, ni bilo lahko, saj sam pomenja, ne, tam, kako se je sam delal, kuhal pa to, vendar je tam med tistimi ljudmi se je zelo dobro počutil in zmeraj se je rad vračal tja, tam mu je bilo najlepše. In težko mu je bilo zapustiti ta otok. Gotovo, to mu je bilo težko že prej, takrat, ko je bila ista bolezen, se je že pojavila tam prvič kap, takrat je potem bil nekaj časa v centralnem delu, v tem škofijskem mestu, tam Farafagani, pol pa takrat je še upal, ne, in je še potem se vračal nazaj, pa videl je, da ne bo več in ga je srce ga je dejalo že takrat, ne, in potem pa poskušal iti, je šel v Evropo in še prišel enkrat nazaj dol. In spet je bilo tisto, spet imel težave s srcem in potem pa se definitivno odločil, da po 25 let, da ne more več, ne, in da se vrne domov. In na koncu ga je srce tudi izdalo in prezgodaj umrl. In tudi tukaj, ko je domov prišel, 4 leta zaporedoma, tako on sam piše, da je še zmeraj rezerviral avion, da bo šel nazaj. In potem, ko pa bi moral iti, ko bi moral potrditi karto,
pa se je prestrašil, se je zbal, da bo spet morda se ponovilo tole bolezen ali pa in tam so razdalje zelo velike, da bi težko prišel do zdravnika, tako da potem ni šel nazaj. Čeprav je imel strašno želje, bi bil rad šel nazaj, da bi še tam obiskal te ljudi, čeprav ne bi morda ostal za več časa. Ja. Gospod Francelj, zelo pomembnega, dobrega, dobrosrčnega brata ste imeli. Kakšen je vaš spomin na Janka? Ja, zelo, seveda dober, ampak žalostno je to, da jaz sem bil v Kanariji, jaz sem šel, ko je bil okrog 13 let star in potem so se pa samo od časa do časa videla. Ja, ampak potem, ko je prišel tudi na obisk v Kanado nekajkrat, ja, in ja, ponosen sem na njega, kaj hočem reči. Ja. Ste ga kdaj vi na Madagaskarju obiskali? Ne, nisem imel prilike, jaz seveda takrat sem imel še družino, pa delal v službi in tako zdaj. Zdaj ga bi pa šel. Če bi bil še živ, bi šel, morbit, kaj bi bil krmil tukaj, nas je vabil, tako da morbit šel kakšna možnost, če bo zdravje. Ja, jaz bi rad videl, šel tam, ja. Ste ga kdaj v Zagorju, mogoče na Izlakah obiskali? Tudi Zoja, pa tudi, ja. Vem, da je celo svoje življenje iskal svojega očeta, pokojnega očeta, ki ga je bolj tako poznal, vi ste ga bolj poznali. Kakšen je vaš spomin na očeta, ki vam ga so povojne oblasti tako kruto vzele? Ja, tudi jaz nemam veliko spomina. Jaz sem bil 6 let star, ko so ga ubili in imel pa tudi neke take izkušnje kot on. In zaradi tega jaz sem šel čez mejo. Ja, jaz sem šel v Avstrijo, potem nekaj časa v Belgiji in v Kanariji. V Kanariji sem si pa doma ustvaril in sem bil zelo zadovoljen potem. Ja. Tako da nekaj dobrega je za mene od tega prišlo. Ja. Ste bili veseli, ko je Slovenija postala samostojna država, pa je to zdaj takšna država, kot ste si jo želeli? Ko je Slovenija postala samostojna, smo na televiziji videli proslavo in tako je se zastava ni bila tako, se ni dobro videla, ampak smo šli potem po eno holandsko zastavo, pa smo nekaj preuredili, pa je bila slovenska. Ja, še zmeraj mi imam. Ste ponosni na Slovenijo? Je takšna, kot ste si jo želeli? Ne, nažalost ne. Ja. Upajmo, da nekoč bo, ampak zdaj še ni. Jaz tudi upam, da bo. Ja, dobro. Ewa
Gospa, kako se vi spominjate svojega strica Janka? Stric Janko je bil zelo priden, zelo sva se razumela, sva zmeraj bila skupaj, kdaj je bil, imel počitnice, je bil doma in sva bila zmeraj skupaj, on je zelo rad knjige čital. Imamo veliko knjižnico za tiste čase, imamo knjižnico, celo na Seniku si je urejal knjige in zelo lepo sortiral. In zbirala sva znamke za Madagaskar, ker jaz sem imela sorodnike v Italiji in so pošiljali pošto iz Italije in sva zmeraj ob praznikah skrbno tiste znamke lepo zrezala, odlepla, da bodo znamke za njegove zamurčke. Tako da je že takrat, v tistih časih, je on že mislil na misijone, da nekoč, ko bo možnost, da on odide. Pa me je bilo kje hudo, ki je bil tako daleč od oči. Včasih pravijo daleč od oči, daleč od srca, ampak Janko, ki je enkrat zlezel v srce, je tam ostal, ne? Ja, Janko mi je bilo prav zelo težko, ker je mogel priti domov zaradi zdravja, ker vem, da Janko bi z veseljem bil tam. Ker mislim, da njegova želja je bila do konca življenja ostati tam. Vaša mama je bila starejša sestra Janka, ki je verjetno bolj kot Janko, zagotovo bolj kot Janko poznala svojega očeta. Vam je kje pripovedovala o svojem očetu, ki je tako nesrečno izgubil življenje po drugi svetovni vojni? Ja, mama je dostikrat govorila o očetu, najhujše je bilo pa to, ker ni vedela, kje je. Ni vedela, ali je še živ, ali je mrtev, čeprav so vedeli, da je mrtev, ma nekje na upanje je obstajalo še zmeraj, ker nobeden ni rekel, tukaj je in tukaj so mrtvi. To je bila zelo boleča rana in mama je umrla prej, kot je karkoli izvedela kaj resnega o očetu in ne vemo še danes. In še jaz, ker sem bila otrok rojen v svobodi, še jaz danes čutim te stvari. Ste menili, da ko se je Slovenija osamosvojila, da bodo tudi te stvari, krute stvari prišle na dan, da bo prišla resnica na dan, pa da se bo nazadnje ne našel grob očeta oziroma vašega dedka, ne? Ja, zelo sem upala, da če več ne bi sej rekli, tukaj in tukaj je pokopan, oziroma tukaj so njegovi ostanki. In tega ne vemo, se ni zgodilo. Je še upanje, mislite? Težko. Ma upamo, da še, mogoče jaz ne, lov za namci. Vsi tu prisotni so se nekako tudi vam zahvalili, da ste nekako zmogli najti energijo in priskočili na pomoč pri organizaciji tega spomina na velikega Janka Slabeta. Ja, mislim, da je to dolžnost vseh naših politikov, da take ljudi poveličujemo, da jih damo iz pozabe na piedestal, kajti taki ljudje, tudi če so nekje zaprašeni, vedno svetijo, ko jih očistimo. In takih ljudi ima Slovenija zelo veliko, jih moramo spoštovati in skozi to dobivamo energijo za tisto skupno pot, ki si vsi želimo. Koliko pa ste vi osebno poznali Janka Slabeta? Samega Janka se mi zdi, da sem videl enkrat ali dvakrat. Poznam danes skozi to akademijo, pa sem spoznal njegove sestre, brate, s katerimi sem pa imel večkrat stike, kajti veliko let sem bil serviser bele tehnike, tako da vendar ne poznaš, kam kakšen spadam, vendar ljudi pa sem danes poznal in zdaj vem, katera je njegova družina. In ko sem pri njih popravljal gospodinjski aparat, nisem vedel, da je to Sveta hiša.
No, Jankovega brata smo vprašali, če je Slovenija takšna, kot smo si je takrat pred 25, 26 ali pa še več leti želeli. Dejal je, da ni čisto taka še, da si želi boljše. Kaj pa vi? Nekaj ste v svojem nagovoru v cerkvi govorili tudi v spravi. Glejte, mislim, da smo mi pozabili na naše korenine, na vse te naše kulturnike, ne se bodo misionarje, pesniki, pisatelji, vsi tisti, ki so dali življenje za ta naš narod, in ga darovali na oltarju domovine, pa ne se bodo na levi ali desni strani, vsako življenje je sveto in mi moramo vse te žrtve spoštovati in skozi to doseči tisto spravo, da bo naš narod živel neko življenje, za katerega se je želel več stoletij. Mislim, da ravno tako, kot je bil Janko Slobe in tudi ostali, so tisti, ki so nam kazali pot, pa čeprav na drugih celinah, z drugimi narodi, pa vendar energija je neuničljiva in se vedno spremenijo v dobro. Naj bo tako. Mislim, da bo in v to tudi verjamem.